kupaj za Encil. Kvalifikacije za Euro 2024 Slovenija San Marino. Nedelja 26. marec ob 18. v Stožicah. Srce bije za Slovenijo. Spoštovano občinstvo, dragi ljubiteljice in ljubitelji slovenskega nogometa, lep pozdrav še z komentatorskega mesta na Fazaneriji. Pred nami je torej najbolj zanimiv obračun 25. kroga prve lige Telemach, prekmursko-štajerski derbi je pred nami med Muro in Mariborom. Iličič, potem Cipot, dovolj pozoren. Morda priložno za protinapad Mure, Trippi, odlična podaja Trippija, Taku in gol! 1-0, Mat pravzaprav v dveh potezah, Trippi je pokazal svoje kvalitete, imenitna podaja, Taku pa do 12. gola in s tem prekinja črno serijo brez doseženega gola. Ja, zgodilo se je točno to, kar si je trener Grabič želel iz tega bloka, iskati in čakati to priložnost, katero je Mura takoj prvo izkoristila. Iličič. Zgoščena je postavitev Mure, premalo prostora za Iličiča, potem pa gol. 1-1. Strelec zadetka pa kapetan Martin Milenc. Opa je presenečenje, Iličič je tam nameščal žogo, iskal prostor. Potem pa do žoge Milec, ki se je odločil za strel in žoga je končala v Murini mreži. Nekaj sicer pregovarjajo igralci Mure pri sodniku. Velika psihološka prednost za nadaljevanje srečanja. 26 metrov in pol je razdalje, tako pravi naš računalnik. Priložnost in gol! Zadel je ponovno do drug kot Mirlin Daku. 2-1. V 43. minuti, torej Mura še drugič na tekmi do vodstva. Odlična podaja Zličiča, Daku je seveda prav danes na tej tekmi z Mariborom ujel svojo pravo strelsko formo in zadel že drugič. Za Muro tu je morda priložnost za nov protinapad domače ekipe, tokrat se ni šlo in priložnost zdaj za Brnič, a Brnič prečka! In prav to, o tem sem govoril. Na Mačarskem v svoji karieri. Spet zna biti nevarno. Zličič. Kada so bili Mariborčani pripravljeni, pa potem takoj v prvem stiku žogo Šarič. Ja, še ena lepa poteza Zličiča, ki je bil zastavljen s prekrškom, toda sodnik Juk je pustil prednost in prav je tako, Daku, kakšna podaja Dakuja, tu je priložnost, toda na pravem mestu Ašbe Juk. Rafio se zdi kar razpoložen, glede na to, kar smo videli potem, ko je vstopil v igro, zdi se predvsem visoko motiviran. Tu je spet Rafio, Rafio se odločil za strel, mimo vrat. Prva tekma kot trener Mure, skalp Maribora, vemo, kako pomembna je ta tekma, kako pomemben je skalp Maribora ljudem v tem okolju. Verjetno ste več kot zadovoljni s to predstavo danes. Vaših varovancev pa tudi s to kuliso na Fazaneriji. Ja, ja, težko se opiše z besedami to. Odlična predstava naše ekipe. Bili smo se mi zdi dovolj pametni, da se nismo poganjali v neko igro, ki jo bomo igrali čez nekaj časa. Igralci so dokazali izkušnje, kakovost individualno in srce za navijače in to je tisto, kar me najbolj veseli. Nikakor se pa ne bomo predajali kakršnikoli euforiji, ker nas dela ogromno delo. Imamo težave s poškodbami, ni nas v tem trenutku veliko, tako da jutri bomo žal morali imeti regeneracijo, ker je ritem neizprosen in moramo poskrbeti za varnost. Vemo, kako ste analitični, vemo, da skrbite za vsako podrobnost, pa vendarle danes se je zdelo, da kljub temu, da se s fanti ne poznate dovolj dobro, oziroma da ste skupaj šele nekaj dni, da je kemija res prisotna. Mislim, kemija, to pride ob vsaki trenerski menjavi, pride do te neke energije, igralci, ki prej niso mogoče bili standardni, se hočejo dokazati, ampak
Bistvo današnje tekme je bila energija. Energija, v bistvu odrekanje za soigralca, za ekipo, za klub. In to je bilo na verjetno maksimalnem nivoju. In to je stvar, ki vem, da jo publika tukaj zahteva. In bomo delali na tem, da bomo vedno tako energetski. Bojo pa slabši časi, takrat prosim za podporo vseh, ker vsaka ekipa ima v sezoni spone pace. In takrat bomo pa rabili podobno kuliso kot zdaj, ko nam ne bo šlo. Za konec je to malce bolj osebno. Kakšen teden je za vami verjetno najbolj nor teden v vaši trenerski karieri? V karieri, ja, nedvomno. Zato, ker je bilo toliko malo časa za vse spoznati. Nisem se uspel niti pogovoriti s celotno ekipo individualno. Mislim se ne polovico igralcev, ker mi je žal. Ampak zdaj bo vseeno lažje. Zdaj pa ob tej priložnosti bi se še enkrat zahvalil nogometnem klubu Bravo, zato ker ta današnja zmaga je tudi njihova. Vsaka sjajna serija se enkrat konča, tudi tale Mariborova, ki je trajala 10 tekem, poraz v Murski Soboti. Kako ste videli tale prvi dvoboj? Verjetno so glave še vroče nekaj minut po tekmi. Pa nažalost danas nismo zaslužili ništa boljega. Niz je prestao jednostavno, sami smo si krivi. Sve smo dali Muri, danas nam nije jednostavno ništa išlo od noge. Mislim da smo danas pogriješili toliko koliko u zadnjih 5 utakmica što se tiče jednostavnog običnog pasa. Sami sebe uveli u nekakvu nervozu i jednostavno naša igra nije imala tečnosti, a naše ideje nisu imale nikakve logike kroz cijelu utakmicu. Jednostavno danas je sve bilo protiv nas, odnosno mi smo sami bili protiv nas. Bi se strinjali da je sploh u prvem polčasu Maribor imel precej težav na tem, kjer je bil u zadnjem obdobju izjemno moćan, to je ta mirnost na žogi? Tako, jednostavno nismo uspjeli napraviti našu pas igru. Mura je stala onako kako nam je u jednu ruku i odgovaralo. Nije otišla u nijakav pressing. Stala je u zonu 5-4 na svojoj polovici tih prvih veznih 5 igrača. Čekalo nas je, čekalo je našu grešku, a mi smo dali puno poklona. Zdaj je končana, recimo temu na papirju, težka serija tekem Maribora, prihaja pokal že med tednom na to Sežana. Kako zdaj čim prej dvigniti, fante? Nema laganih, ovo je samo na papiru bilo teško, teške su i sve one dolje. Ako vidite, svi klubovi iz donjeg dijela tablice uzimaju bodove na sve strane, nijedna neće biti lagana, pogotovo neće biti lagana ako ćemo biti ovakvi kakvi danas, kakvi smo bili danas, a napravit ćemo sve da ovo bude samo jedan loš dan. Danas u tej atmosferi je lepo biti kapetan Mure, ne? Pa kapetan Mure, velika čast. Uspel nam je super rezultat, srčnost, borbenost in prišli smo do željenih 3 točk. Po seriji slabših predstav je bilo nekaj pritiska seveda strani, verjetno samih sebe pa tudi navijačev. Kako pomembna je ta zmaga tudi za nadaljevanje sezone? Pa vsaka zmaga je zelo pomembna, ta mislim, da nam lahko da tisti zalet, ki nam je potreben. Verjamem vase in upam v dobro nadaljevanje. V primerjavi s temi prvimi tekmami tega koledarskega leta je danes izgledalo, da ste nekoliko bolj disciplinirani, da ste bolj agresivni, da recimo temu želite iti res all in na glavo. Pa že to smo si želeli vsako tekmo, danes je to zgledalo res zelo dobro in želim si, da bi tako zgledalo tudi v nadaljevanju prvenstva. Nam lahko zaupate še, kakšne so bile besede trenerja Grabiča po njegovi prvi tekmi na klopi Mure in po takšnem skalpu Maribora? Pa te besede bomo slišali sedaj v slačilnici, tako da bomo videli. Najlepše hvala. Hvala vam. Repas, po seriji vrhunskih predstav, danes verjetno najslabša tekma v tem spomladanskem delu sezone. Kaj je šlo na robe za ta poraz v Murski Soboti? Ja, se mi zdi, že zelo dolgo nismo odigrali toliko slabe tekme, sploh prvi polčas. Šli smo v bistvu iz napake v napako, nismo bili dosti koncentrirani pri teh osnovnih podajah. Dejansko se mi zdi problem vseh posameznikov v glavi. Zaradi tega, ker pač sami smo si krivi, to, kar je nastalo, Mura je zasluženo zmagala. Torej se strinjate z besedami trenerja, da ste danes recimo storili toliko napak kot skupaj v nekaj zadnjih srečanjih? Ja, res je. Vse se ne spomnim, da smo na zadnje dejansko toliko napak naredili, predvsem v tej predaji do soigravca na 10 metrov. Pol se pa gremo iz napake v napako, Mura nas je, ker je dobra ekipa, nas je seveda kaznovala.
prihajajo nove tekme pokal, kjer verjetno ciljate na lovoriko. Kako pomembno je zdaj, da strnete glave, da ostanete pozitivni, da ostanete optimistični? Ja, po takih porazih je fajn, da se tekme sledijo zelo hiter. Ne? Da zmago se ta poraz pozab, sploh zdaj pokal, vemo, kaj nam pomeni. Čim prej, se pravi, jutri zanalizirati in pozabati to tekmo in naprej.